Zdravljene. Danes je pred vami video, v katerem bom odgovarjala na vprašanja, ki ste mi jih postavili preko Instagrama. Storijo sem vas prosila, da mi postavite vprašanja, če želite kakaj Q&A. In dobila sem ogromno vprašanj, tako da bom danes skušala odgovoriti na čim več teh vprašanj. Seveda tisto, kar pač želim odgovoriti. Ne zapozabiti subscribe-ati na moj kanal, ne pozabiti lajkati tega videa. In naj me pozabiti gledati. Zdaj v nadaljevanju pa sledijo odgovori na vaša vprašanja. Kot sem uvodoma povedala, bom danes odgovarjala na vaša vprašanja, ki ste mi jih postavili preko mojega Instagrama. Če še mi ne sledite tam, me lahko poiščete pod Nina's Space. Vam bom zdaj pokazala. Evo. Tukaj me lahko sledite. Pa tudi objavljam v storijih razne stvari, če karkoli dobim in podobno. Zdaj bom pa jaz kar prešla na vaša vprašanja. Najprej bom odgovorila na vprašanje blogerskih kolegic in sicer Our Way Every Day. Če še kdo nas spremlja, hidro idite spremljati. Ker sta ful vredo, Natalija in Tamara. Sicer ne vem, katera mi je postavila to vprašanje, ampak bi si želela še kakšno živalco, če ja, katero? Glede na to, da sem imela mačko, mislim, da je bil star 17 let, perzijski muc, če bom kje našla še kakšno slikico, vam bom pokazala. Imela sem ribe, imela sem, mislim, da smo imeli neke ptiče, ko sem bila še manjša doma, in pa da imam psa. Iskreno povedano mi je med vsemi temi živalmi najljubši pes, kakorkoli, kuža. Tako da ne, mislim, da imam dovolj eno žival, ker pač rada imam, da ima žival pač vse in da skrbim za njo in ful se sekiram tudi zaradi živali, če karkoli ni vredo z njim in potem, če bi imela še jih več, bi se mi verjetno zmešalo. Evo, imam psa, imela sem pa mačko, ribe in cel živalski vrt, tako da to je to. Nina Kotnik sprašuje, koliko je star moj pes, kako dolgo se že ukvarjam z YouTube-om. Ajk je star, Maja je bil 4 leta. Kako dolgo se ukvarjam z YouTube-om, to je od, mislim, da julija letos. Ja, julija letos, se pravi julij, avgust, september, oktober, november, 5 mesecev. Ogromno je vprašanj glede nagradne igre in kdaj bom žrebala in te stvari in ja. Pia Novak sprašuje, če bi morala iti nekam peš, kaj bi vzela, kolo ali peš? Peš bi šla. Čeprav vse se rada vozim s kolesom, ampak bi raje šla peš. Zanimivo vprašanje, hvala. Ali so pokice dobre, 1 do 10, vsaka posebej? Mislim, da sem odgovorila za pokice v vlogu. Tada prosim, idi tja pogledati, najboljše kot pa da zdaj za vse odgovarjam. So mi pa nekak zdaj na koncu bile najboljše, mislim, da za tiste ravno nisem povedla. Tiste karamelne, so dobre. Vsaka posebej, pač to je glede tudi okusa odvisno. Meni so bile osebno na manj dobre tiste s papriko, dimljeno papriko in slanino, mislim, da to, ti so mi bile na manj dobre. Ali lahko naredim house tour? Mislim, da že v vlogu vidite, ful dosti nimam velikega stanovanja, tak da. Be Cool Life sprašuje, če bi lahko imela samo 3 stvari, ko bi šla na morje, kaj bi imela? Definitivno za oblečt, telefon, to vsekakor, pa tablico. Ja, ličila sem spustila, zaradi tega, ker na morju veliko krat na to pozabim, ker pač na plažo se ne ličim, zvečer pa sem ponavadi tako opečena od sonca, da niti se mi ne da mazati. Maja 461 sprašuje, kaj me v življenju najbolj inspirira. Ljudje, ki so uspešni, pa vseeno najdejo čas za sebe. Ljudje, ki pač nekaj delajo, ko ful radi delajo, pa vseeno najdejo čas za sebe, da pač ne pozabijo na sebe v tem času. Upam, da sem kaj odgovorila, to je bilo zdaj čisto tako spontano. I Miklič sprašuje, napisala sporočilo, sem je najljepša youtuberka in čestitam za toliko naročnikov, imam pa vprašanje, kdaj sem se rodila in ful rada gledam tvoje videe, hvala. Kdaj sem se rodila? Rodila sem se 25.9. Urška 98 mi je napisala ogromno vprašanj, tako da bom jih nekaj zmes odgovorila pač na hitro.
Kaj sem po horoskopu? Po horoskopu sem tehnica. Ali sem edinka? Sem edinka. Ali spim z make-upom? Ne, nikoli. To morda je vedno dol dati make-up zaradi tega, ker ne smete spati z ličili na obrazu, ker je to ful slabo za vašo kožo. Tako da, dajte to dol čistiti, ker je to brez veze. Katera je moja najljubša trgovina za oblačili? Nimam najljubše trgovine za oblačili. Kupim pač, ko grem v shopping, grem tako ali tako skozi vse trgovine in kupim tisto, kar mi je nekje všeč, ne glede na to, v kateri trgovini sem. Grem pa dosti krat recimo v kaki Pim, ki mi je všeč. Potem tudi v Primarku, da sem našla dosti krat kaj. Tudi v C&A najdem kaj. Tudi v New Yorkeru najdem kaj, čeprav za vedno manj. Marsikjeri trgovini še najdem, ki je zdaj pač nisem omenila, ker pač ful je trgovin, no. Jaz pač kupim, kar mi je všeč, ne glede na to, katera znamka je in v kateri trgovini se nahajam. Si podaljšujem trepalnice? Ne podaljšujem si trepalnic. Trenutno uporabljam sicer en serum, ki ga testiramo blogerke. Neka blogerka nas testira pač serum od dragocena.si. Drugače si pa ne podaljšujem trepalnice. Nikoli nisem in skoraj upam trdi, da si nikoli ne bom. Kakšni ljudje mi gredo na živce? Na živce mi gredo ljudje, ki se vedno izgovarjajo, ki lažejo, ki so hinavski. Taki ljudje mi gredo ful na živce. Res, ful. To mi ni všeč, nikoli mi ne bo. Hinavski ljudje, ki mislijo samo na sebe, ki lažejo, tako kot sem rekla, taki ljudje mi gredo ful na živce. Mislim, sedaj je treba gledati na sebe, ampak nekje meja in ne gledati na sebe v smislu, da pač drugemu potem že škodiš, pa da drugi mora potem namesto tebe ne vem kaj vse. Tako da ja, definitivno hinavski ljudje. Katera je moja najljubša igralka? Jennifer Lopez. Jo ful rada gledam filmih, tak. Sicer gledam ful malo filme zadnje čase, ampak tak, koliko sem gledala, sem ful rada gledala filme, v katerih je ona igrala. Tako da definitivno Jennifer Lopez. Boš imela kdaj srečanje z oboževalkami? Mogoče pa res kdaj. Nisem še o tem niti razmišljala, nisem vedela, da si kdorkoli to želi, tak da. Kaj v življenju do sedaj najbolj obžaluješ? Definitivno najbolj obžalujem to, da sem pri enem podjetju delala precej let in že od prvih dveh, treh mesecev vedela, da tja ne spadam in da tam nisem srečna in sem bila nesrečna, ampak sem vseeno vztrajala par let, preden sem pač rekla, da je dovolj in to definitivno najbolj obžalujem. Kaj bi spremenila na sebi? Včasih to, da bi bila malo bolj odločna, pa to, da se ne bi toliko pustila drugim, pa da bi kdaj malo bolj gledala na sebe. Ne preveč, ampak malo bolj. Kaj bi naredila, če bi zadela 1 milijon? Ne vem. Verjetno bi šla na kako potovanje, kupila bi si malo večje stanovanje, ne vem, verjetno bi naprej ta denar nekam naložila pa dobro razmislila kaj z njim. Kaj bi bila raje nevidna ali brala misli, če bi imela super moč? Ne, misli definitivno ne bi rada brala, ker mi je to grozno. Pravzaprav nobeno od tega ne bi bila. Ker že zdaj imam ful včasih preveč občutek, da ne vem, preprosto vem, kaj si ljudje včasih mislijo. Tako da se tega hočem, ne vem, ker je to prav včasih, je to nadležno. Tako da nobeno, če lahko zbiral, ne bi sploh zbrala nobenega. Še malo zdaj druge pogledam. Hvala ti, Urška, 98 za vsa vprašanja. Tai Chi 22. Moja najhrana za zajtrk. Če bi lahko zbirala, bi bil to ziher smuti, mešano sadje, različno. Ali si si kdaj barvala lase? Ja, lase si barvam, na črno barvo, se včasih vidi, da imam ful narastek, tako da, ja, lase si barvam z črno barvo. In imam kakšnega brata ali sestro? Ne, sem edinka, živiš v bloku ali hiši v bloku. Zakaj sem začela z YouTubeom? Zato, ker sem si to vedno želela, pa nikoli nisem nekako prišla do tega, ker mi je bilo vedno ljubše govoriti. Naj ni mi bilo ljubše govoriti kot pisati, tudi pisati mi je fajn. Ampak zdaj sem kar malo zanemarila tisto, pa bom spet, ampak preprosto ni časa. YouTube pa mi je ful fajn, vedno sem gledala YouTube, gledala sem vedno Nebojšo Šmelj, zdaj Nevo Buškin. Ona mi je bila neka inspiracija za YouTube že od vsega začetka. Drugače pa zdaj itak polno YouTuberki, ki jih tudi sama spremljam in so ful fajn. Katera je moja najpevka in skupina? Pri pevki bom rekla pevec Ed Sheeran. Mislim, da se tako izgovori, je ful fajn pevec. Neke najskupine nimam, zdaj če lahko slovensko skupino izpostavim, je to definitivno Siddharta, če pa ja, drugega pa ne bi nikoga izpostavila, ker
poslužam v bistvu vseeno. Prohu se v avto vsedem, pač prižgem radio ali pa pač tisto, kaj imam na USB ključko, pa pač poslušam, nimam za nekaj, da bi rekla, wow, neka pevka, pevec. Ne vem, rada, da poslušam recimo Pink. Sploh mi ne pade zdaj na pamet. Pač poslušam to, kaj je pač nekako popularno in mi je všeč. Ne zlagam glasbe po različnih pevcih. Definitivno pa bi to bila tako, če bi mogla zdaj na hitro povedati Siddharta, slovenski skupin, od tujih pevcev Ed Sheeran, mogoče kaka Pink, Alicia Keys, tak nekaj v tej smeri. Tako mislim, da sem odgovorila že na precej vprašanj, da ne bo video predolg, bom jaz tukaj zdaj zaključila s tem. Za vsa nadaljna vprašanja za kaki Q&A mi postavite spodaj v komentarje. Pa v bistvu to. Ne pozabite se naročiti na moj kanal, tu nekje zgoraj. Všečkajte ta video, tudi na koncu bom dala tisti gumbek, da se lahko naročite. Lepo se imejte, ne pozabite se imeti fajn. Se vidimo. Čau!